Komisija še vedno želi vključiti nekako modificiran mehanizem ISDS v TTIP sporazum. Zavedamo pa se, da ta ISDS mehanizem ni dober, ni dober za suverenost držav, ni dober za potrošnike, ni dober za okolje in pravzaprav predstavlja prevlado multinacionalk nad svobodno odločitvijo držav, favorizira korporacije, pred ljudmi, zato smo proti.